Evropski okvirni programi za raziskave in inovacije so v bistvu glavni osrednji instrument Evropske unije za izvajanje znanstveno-inovacijske politike v Evropski uniji oziroma za uresničevanje evropskega raziskovalnega prostora. Trenutno poteka okvirni program z imenom Obzorje Evropa, ki je deveti po vrsti. Sedanji program Obzorje Evropa je največji do sedaj in obsega približno 95,5 milijard evrov. V obzorju 2020, predhodniku sedanjega programa, ki se je zaključil z letom 2020, je bilo na voljo okoli 77 milijard evrov. V njegovem predhodniku, se pravi v sedmem okvirnem programu, pa 53 milijard evrov.